Živijo, moški in njegova bolečina. Moški mora znati čutiti svojo bolečino. To ne pomeni, da jo mora znati samo prenesti, ampak da jo mora znati čutiti. Niti ne pomeni, da jo mora znati potlačiti, spraviti nekam v podzavest ali pa pomesti pod preprogo, ampak se mora znati soočiti z njo, naučiti od nje. Naprimer, če moškega ženska zavrne, moški čuti bolečino. In ponavadi moški reagira na to avtomatično. Ali z agresijo, ali pa samo destrukcijo. Z agresijo pomeni, da krivi njo, kaj mu je naredila, samo destrukcija pa pomeni, da gre v vlogo žrtve, da si še bolj zmanjša samo zavest in še bolj potrdi, da z njim res nekaj ni v redu in da ga nobena ženska nikoli ne bo marala. No, bolečino je dovolj čutiti. Ni treba jo rešiti, ni treba jo skriti, ni jo treba zdržati. Dovolj jo je čutiti in sama bolečina po sebi še ne pomeni, da je nekaj narobe. Sama bolečina ponovat predstavlja eno zdravljanje, eno soočanje s svojimi šibkimi deli v sebi, s svojimi napačnimi razmišljanji ali pa osebnimi lažmi. Bolečina je sama po sebi v bistvu izkušnja pridobivanje znanja in brez odvečne drame to tudi ostane. Pogost problem moških je, da se ne znamo soočiti z bolečino, da bežimo od bolečine, da jo želimo skrit, prekrit z alkoholom, z drogami, z masturbacijo, z nečem pač, da ne bi čutil. In to je beg od bolečine, ki ne prinaša rasti, ne prinaša večje samozavesti, ampak prinaša vedno globlje. Moški vedno globlje tone v alkohol, v samopomilovanje, ali v agresijo, ali pa v žrtvo. Če te je ženska prizadela, ali pa če si začutil katerokoli bolečino in vsak dan začutimo bolečine, kaj narediti takrat? Takrat stopi v svojo bolečino, začuti bolečino in ne bolečine čutiti in dojemati samo z glavo. Nauč se zadihati v trebuh. Trebuh, globok, zato da začutiš svojo bolečino s celim telesom, ne pa samo v glavi. Ker če bolečino čutiš samo v glavi, potem je prevelik pritisk bolečine. Potem čutiš, da svet pritiska na tebe, da ta bolečina pritiska na tebe. Če pa to bolečino znaš razprostreti po celem telesu, začutiti v trebuhu, potem ta bolečina ni več pod takim pritiskom. Ne čutiš več takega pritiska bolečine. Pomaga pa tudi, če znaš bolečino deliti s prijatelji, ampak na pravi način. Brez samopomilovanja, brez obsojanja drugih, brez igranja žrtve, brez drame, ampak da zelo enostavno in iskreno poveš prijatelju, boli me to, prizadelo me to. Bodi si, če je to povezano s tem prijateljem, da ti je on to naredil, ali pa da ti je to naredil nekdo drug, ali moški ali ženska. Treba je znati začutiti, kaj je tvoje kot moški, kje je meja, kje je tvoja bolečina, kje se konča tvoja bolečina, kje se pa začne obsojanje drugih, prelaganje odgovornosti na druge. Zaradi tega, ker če ti nekdo povzroči bolečino, je to tvoja odgovornost. Lahko, da je ta oseba naredila nekaj slabega, ampak če si ti močan, samozavesten, potem tudi, če ti nekdo naredi nekaj slabega, reagiraš, ukrepaš, ampak te pa ne prizadane tako globoko, ne počutiš se dramatično izdanga, prevaranga, zavrnenga, zapuščenga, ampak čutiš ta občutek v sebi. In če znaš zadihati s tem občutkom in tako, kot sem prej rekel, ga razporediti po telesu, potem to vodi v eno večjo samozavest. Potem se počasi ta bolečina, počasi hitro, v nekaj urah, včasih pa traja dlje, se ta bolečina transformira v moč, samozavest, izkušnjo.
In to je ena samozavest, na kateri počivaš in sediš. To ni taka samozavest, da se moraš spomniti, da si napihnen, da si močen, da se moraš držati kot car. Ampak je to samozavest, na kateri tiho počivaš. Če ti je bil ta posnetek všeč, če si ti koristen, bi rad še prejemal take posnetke, piši na aleksander@heartconnection.si.